Šok. Šok. Dobrodošli v Šokcastu. Z vami sem Petra Kalan in to je prvi slovenski podcast, kjer je naslov bolj šokanten od vsebine. Vesela sem, da lahko danes v svoji družbi pozdravim najbolj zaželenega slovenskega samca, Miha Hercoga. Pozdravljen. Ja, živjo, živjo. Kar načakali smo se danes, ja, ki smo te ujeli. Sred hribov. Ja, tako da se res upravičujem za danes. No, a je to zdaj nov hobi? Ne, hribe jaz usvajam že dobro leto. Mislim, se prej sem jih tudi samo ne lokale, zdaj pa tako malo nekajšnjega višjega splezam. A še kaj drugega usvajamo zadnje čase? Ja. Kakšne glasbene note. Zdaj, prosila sem, da sabo prineseš tri predmete, ki te vsakodnevno spremljajo ali pa so ti ljubi. Ja. Kaj si danes prinesel sabo? Zdaj brez telefona itak ne gre. Ne? Tako da, to je moj diktafon, moja klaviatura, moj fotoaparat. Jaz sicer zelo rad fotkam, imam pač malo boljši fotoaparat, kot tle gor, ampak za kakšne hitre variante je to čisto dost. Počas tle boljši fotkarata, sem to, da povem. Diktafon za vse demote, ki jih naredim. Včasih rabim še klaviatur, se pa malo špilam. Aha, še inštrument. Še inštrument, vse, kot ima si mobilna banka, vse tle gor, zdaj, če to zgubim. Bi preživel en dan brez? Veš, da prav hvaležen, ja, malo bi bilo tako, no, pa bi bil malo kar hvaležen, da ga nimam, vsaj neki cajta. Tole je moja zapestnica, ki mi jo je Arkica dala, gor je znak za dvojčka, na zarju so oba dvojčka, tako da, in to skozi nosem, pa še rojsten dan imam kmala, ne. tako da, ja, to me skozi spremlja, no, vse zapestnice. Ja, vidim, da jih je kar nekaj. Ja. Ima vsaka svojo zgodbo? Vsaka ima svojo zgodbo. Mi bi še žena prinesla iz Zanzibarja. Te dve stavdarje, ampak ta je tako najbolj ljuba njena. No. Sva Gemini, dvojčka. En special energy. Sta tudi karakterna dvojčka? Jo, valj, da itak so oba zasajnjena, tako da moram reči, da ne treba včas malo kar ustaviti nazaj na svet, tukaj smo, malo odplavala, ampak jaz pa si bliz. Edino mogoče sem jaz malo bolj redoljuben kot ona, ampak mogoče še njo čaka to, da se bo kaj, še pride z leti, ne. Ker to pač kamor pade, pade. Je že puberteta podrgala na vrata? Napolno, to je ne potrgala, ker vrata je podrgala. In kako se borite s tem? Je rahlo opornička, moram reči, ne, ampak škaj je pridna, no, vsaj to je, da če v šoli malo kje zaškripa, kakšne inštrukcije dobi, pa sama vidi, da sam pogledati treba čas v knjige, ne. Ali pa poslušati pri pouku, ne, vem gledati čez okno, ampak jaz vem, kako je to, kar se bojo stari, da sem skozi čez okno. Mislim, mene vse drugo zanima, sem tist, kar tam na tabli piše, ne. In tretji predmet? Tretji predmet pa je moje pohodniške palce, tako da evo, hribi. Jaz sem se najprej ful upel v palcem. Pa me pa ena kolegica rekla, da ne probam. Pa sem probal, pa ta prvič, ko sem jih nosil, sem mislil, da prevali z njimi delo, ki nisem vedel, kaj ne delam z njimi, ampak pa sem povedal, da ful pomagajo. Tako da res sem, ki malo tako mečkam bolj v hribe hodijo, mislim, ne rabim zdaj ful, ampak tudi čisto nedeljsko jih res priporočam. No. Odnesejo težo, ne? Ja, sploh še imam višne probleme s koleni, jaz sicer hvala Bogu nimam, no, ampak so fajn. Pa če veš kaj, če kakšen medved pride, ga kresneš. In kakšni so kaj te hribovski cilji za letos? Triglav smo že osvojili? Ne. Ne? Smo da mogoče Triglav. Me pa prijatelj na Mont Blanc vleče. Polet. Malo više. No, ne bom šel še letos. Drug let mogoče. Ja. On je pripravljen, ja še nisem. Ampak pa lepo zgleda, moram pa reči. To je zanimivo, če prav. Ja, je kar naporno. Mišinska razlika je ogromen. Se teže diha. Ja, fejs teže se diha. Ne, tako da bom jaz leto še malo na Šmarno goro hodil, na Golavc ali pa tlele na Rožnik. Kratki in intenzivni trening. Ja, ne, z Mont Blanc se moče kar natrenirati, se mi zdi kar fejst. Zadnje čase vas lahko veliko spremljamo v medijih. Koliko je tega povpraševanja po intervjujih, po pojavljanju? Kar, no, moram reči. Kar veliko pa se vse tako luštam, no, kar tole danes. Ti godi to.
Mi godičem, ja, sam če imam cajt. Mene najbolj bega tist, oziroma najbolj zoprne me, če nimam cajta, pa se moram pa, pa moram pa ljudi recimo pustiti čakati, ne. Ne, to, to, to me pa malo. Si moj dolžnik zdaj. In cele moje ekipe. Absolutno, kar bo te rekel. Zdaj, veliko v tujini delaš, si mi povedal, da v Nemčiji? Ja, to je v bistvu moj glavni posel, je pisanje, komponiranje glasbe za šlager, pevce, pevke. Tako da, glih zdaj le v kratkem grem spet gor za en teden delati. Temu se reče writing camp, se pravi, cel teden smo v studijih, in od zjutraj do večera se dela na eni pesmi, často do dve. Ampak to je tako, da zjutraj nimaš nič, fruštik poješ, pa greš v studio, si spomniš melodijo, tekstopisac tekst naredi, jaz zapojem, posnamem back vokali in zvečer mora biti komad narejen tako, kada je za na radio. Pa se da na silo napisati pesem? Brez inspiracije, ne, nekaj časa. Ni neka nasilo, ampak je, je tok ljudi, pa tok idej, je inspiracija, en drug mu damo inspiracijo. Pa še tisto okolje, res lep v Avstriji, kamor hodam, to je Dolina Rehtal, ko res prav za tisto njihovo muziko, ti prav da nek puš. Tako da, doskrat sam sediš, pa nimaš nobene ideje, tudi pa en teden. Pa ti pa en sam neki blek na neki, neki ti da, pismo imaš komad. Pa lahko imaš dva komada, pa ti sem ne bo narejena. To dobro. Zdaj, verjetno je za vami eno težje obdobje v življenju, ali je to čas za inspiracijo, za pisanje, ustvarjanje, ali ste malo se nazaj vzeli? Ne, sem se malo nazaj. Ja, ni. Sem mislil, da bo bolj, no? Mislim, oziroma sem mislil, da bo imel zdaj obdobje inspiracije, pa ni bilo mi tako, moram reči. Tako da sem se nekak nazaj potegnil, pa bolj na sebi delu. Fokusa ni bilo. Ne? Sem mogoče še bila kakšna inspiracija, sem, da bi imel pa človek tist, da bi se vsedil pa naredil, me prec nekam, ne? Samo mogel iti ven. Ne? Ni mi. Pa čeprav meni glasba res življenja, tist glasba, ki se jokaš, smejiš, vse življenjske te čustva, ja, pa vse, vsa življenjska stanja not nekak preživljaš, ampak ni šlo tle, meni nekak potolažen, ne potolažen, ampak nisem najdu miru tam, v tem. Ampak, in kakšno je bilo to delo na sebi, prav s kakšnim strokovnjakom, čisto ne, samo inicijativno? Ne, čisto samo inicijativno. Ne vem, se pravim, veliko dobro neke literature, pa raznih intervjuje tudi na YouTube, pa sam sabo moraš imeti malo, moraš malo kakšne stvari spucati, pa narava ful pomaga, pa šport. Se mislim, da te pol odnese nekam v en drug svet, kjer iz tvoje komfortne cone te mora odnes, ker meni je glasba komfortna cona in to ni pomagal. Ne? Tako da sem rabil nekaj drugega, da sem čist prosmeril v misli. In je pomagal. Zdaj imam pa spet inspiracijo. Hvala Bogu. Ne moram seveda mimo vprašanja, v kakšnih odnosih sta Sašo? Joj, to se tepe vsaj. Ne, v redu sva. Ja, moram reda, sva zelo v redu. Pa zdi se mi ful pomemben, no, da pari, ki gre na razen, pa če ima otroke, da vsaj probajo zaradi otrok ustati v nekih korektnih odnosih, pa da se ne, da si ne nagajati prek otrok, ker to je najhujš, kar, mislim, tvoj ego je zafilan za tiste 5 minut, ne, otrok pa trpi, bo pa trpel, pa bo imel cel življenje neke vzorce napačne predstave o, ne vem, v družini, o čemarko, ne. Kako pa je hčerka to sprejela? Je bilo tudi zanjo težko obdobje? Je bilo seveda zanjo zelo težko obdobje, ampak sem vesel pa, da je zdaj nekak desrečen človek spet. No. To mi je najbolj pomembna stvar. Da je ona srečna, da je vesela, da se mogoče ima zamere do mene, pa kukarkoli, ker sem ipak jaz tist, ki sem močal. Ne? Ja, ampak imava pa res en lep odmah zdaj, tako da ne sem tako ostane. Sta pa tudi oba medijsko delila ta razhod, je bila to skupna odločitev, je to pa šlo spontano, kako ste se odločila za to? Ja, skup sva se odločila za to, ker je bilo res še malo, imela se bila že nekaj časa narazen in je bilo res pol težko igrati pred prijatelji, pred znanci, pred novinarji, ki so spraševali ali za skupne intervjuje ali pa za, ne vem,
kakšne stvari, kjer se bi skupaj udeležvala, pa če niso bila skupaj, je pol to bilo težko nekomu razložiti, ne? Tako da so pol rekla, da je va povedati, pač niso več skupaj, so se odločila, da so šla na razen in ne, da je lažje pol za vse. In kako ste občutila, da to je bil kar medijski boom, tudi če pogledamo ja. Na spletne strani, to je bil dogodek leta. Ja, še petek 13. Ja. Ne slučajno se je poklopal. Kako sta vidva oziroma kako si ti to doživljal? Je to kar butnilo? Je, sam sem zignoriral vse, no. Ker so tudi napisali, da ne dajo nobenih izjav, se večina ljudi se je držala. No. Uh-huh. Tako da ni bilo nač kaj drastičnega, je bilo pa kar naenkrat veliko ponudbe na družabnih omrežjih. Ne. Mislim, resno se vam zdi, da bi jaz zdaj tako je nekam skakal. Prav že ni, govoriva o, ja, o nekih teh intimnih ponudbah. Ja, intimnih ponudbah, ampak to tako je par ur za glavno objavo. Zanimivo. Ne. Je kaj obrodilo so to? Ne, absolutno ne. Nekje pa. Mm-hmm. Ne. Mm. Ampak direktne ponudbe žensk, moški? Vse. Ja. Okay. Se zdaj to že kaj umirilo? Pa niti ne. Ne? Pa vam to godi? Zahecen, mislim. Ja, mogoče godi, ne, ampak se ne odzivam. Mm-hmm. Zdaj, res dolgo vrtoret, si bil nekako v zadju, da si pa kar naenkrat medijsko zelo prepoznal. Ja. Je to drugačna vloga? Je, ampak se mi zdi, da so vsi da ste vsi mediji no, tako ful nekako prijazni, pa da se da ful lepo sodelovati. Ne? Uh-huh. Ja, še recimo, da sem jaz zamodil, pa nisem pa meni noben tam le. Ne. Tako da ne. Pa še tudi v Sloveniji je tako, da, no, da smo vse ni nekega, kako bi rekel, nekih medijskih potikanj. Mislim, da gremo si bolj nekak z roko v roki, da si pridemo nasprotne, ker konc koncev vsi rabimo en drugega. Ne. Pa tudi lepo je tako, da se lepe zgodbe piše, ne, da je vse šokantno, nezaslišano, tako. Da so lepe stvari. Se mi zdi, da zadnje čase, kadarkoli se pojavi žensko, pride nek naslov. Ja. Kako pa to sprejemaš, te vse? To je nekaj, se pa smejim. Aha. Ker vem, ja, kdo so, pa one vejo, da to ni nač. Počas še pravstveno laž dam, ker se kje slika, pa nekaj, zdaj lepo šir, da to bo zihar objavljal. Ne, pa dajo. Ampak ni, ker se ni nač tacega, da bi mogel koga skrivati, ali pa so zmeri kakšni projekti v zadnji, ali pa prijateljstvo, no. Te pa kdaj mogoče kakšen naslov ali pa vsebina razjezil do te mere, da si razmišljal celo, ne vem, o popravku, tožbi? Me je razjezil, ampak sam tok, da pa nisem pa odklical, ko sem rekel, lej, ma, zdaj že kar je, pa če je naslov me zmotil v eni reviji, da prijateljstvo po ločitvi ni mogoče. Uh-huh. Ker to ne bi vzeli z mojega, iz konteksta mojega intervjua. To je stavka, ki jaz nisem izrekel. Uh-huh. To me je takrat ful zmotilo, tako da sem še Sašo klical, sem rekel, lej, to ni moj naslov, tega, to niso moje besede, tega nisem jaz izjavil. To me je mogoče zmotilo. Uh-huh. Ampak pokaj enkrat naslov, kaj ne. Nijem pa več, kje za nazaj popravljati. A pa je mogoče kdaj v vseh teh letih tebe kdo klical, prebral sem naslov, je to res, pa ne mogoče zdaj v zadnjem letu, že prej, ko sta bila Sašo medijsko izpostavljena že vrsto let. Lahko je bilo kdaj. Zdaj se ne spomnim, ampak mislim, da je bilo kdaj. Da bi ne vem, mama poklicala, je to res, Miha? Ja. Favoriten je bilo. Aha. Ja, ker mami itak to, ti lady pa to, to se bere. Pa. Mislim, da je bilo. Koliko pa ti kaj spremljaš novice o sebi? Se kdaj pobrskaš po svet, po spletu? Ne rabim, ker imam enega frenda, ki ima ženo, ki mi vsak dan pošle kompleten vse, kar je. Uh-huh. Tako da jaz spoh ne rabim izgled. Briefing, kompleten. Tako da, mislim, včas naletim na Facebooku na članke, pa pač pogledam. Ne? Uh-huh. Pa se rečem, no, da vidimo, kaj je, s čemu tale naslov, pa kam pa še tale naslov, ne? Kjer mu mojemu postu. Nem ga, iz tle se vzel, ok, zanimivo. Tako da ja to dobivam, uh-huh. Andremo vsak dan. Pa te kdaj mogoče od drugih kolegov iz scene slovenske zanimajo trači, kdaj padeš na to mino in klikneš privlačen naslov? Ne, če gledam novice, absolutno kliknem, me zanima. Ja. Kaj si mogoče zanimivega prebral na zadnje? Kaj sem pa prebral na zadnje?
Ja, ki je toliko novic, ne? Madonna. To se ne spomnim. Če mogoče imam pa še odprt, lahko pogledam. Kakšen prav poseben trač, ki te premamil? Poseben trač, da vidim. Aha, ja, ti veš, moram pa malo telefon vklopiti. Rekli, vsak dan je novega, ne? A veš, to je. A mogoče največkrat klikneš sebe, pa zdaj ne upaš priznati. Ne, res ne. Res se ne kliknem. Ne priznam, da se res ne kliknem. A ja, veš kaj, sem prebral, da je ena iz kmetije umrla. Aha. Ja, pa sicer takrat nisem jaz gledal, ampak mi je že to tako. Zdaj, pojavil si se tudi v enem šovu kot komentator. Kakšna je bila pa ta izkušnja? Zelo zanimiva, pa zelo lušna. Pa gledaš take šove sicer? Ne. Ne? Torej si mogel prvič. Ja, prvič se gledam, pa mislim, vedel sem prej, da so šove, sem nisem pa nikoli to redno spremljal. Ne, zelo lušna izkušnja. Pa zelo lušen šov je, no, konc koncev, res. Tako da ne bi se pa jaz recimo pojavljeno. Kako pa se je mogoče tvoj odnos do zakona poroke spremenil? Je to še kdaj opcija v tvojem življenju? Nikoli ne reci, nikoli ne. Ja. To je tvoj moto. Ja, ne, to je res, ker zaradi čega kruha se največ pije. Ja, to pa, to je drugi del. Ne, nikoli ne bom več izvivle že, ne. Zdaj jaz sem... ustvarjaš v tujini, si rekel, pa tudi doma s kakšnimi slovenskimi glasbeniki? Ja, zdaj le, kaj imam nazaj? Zdaj z Atomic Harmonic na komad, nekaj moram še popraviti, so mi li danes rekli. Dejan dogaja, pa skupina Kalipso, Vedeževalec Blaši želi imeti na komad. Se je kdo zaslovil? Da nam komu krivice naredil por, kaj viš. Mene se je prvi spomenil. Da, to je to za enkrat. Zdaj, da ne bova na tak klasičen način plano prihodnosti razkrivala, sem jaz pripravila tri naslove, ki se boš pokomentiral, no, če so možni, da jih bomo kdaj zaznali v mediji. Ok. Zdaj, prvi tak. Nekdani partner Saši Lendero vstopa eksperiment. Poročil se bo na slepo. To si v bistvu že odgovoril. Ja, ne. Ne? Ga ni denarja? Ja, ne. Veš, kaj je problem? Jaz sem včasih ful neodločen. In meni, če bi dal eksperiment, pa mi dal z eno punco. Pa če mi je mogoče ta punca, ne bi zdaj 100% v njih ustrezala. Meni bi bilo ful žal, ne. Res. Res, jaz bi, mislim, ful bi mi bilo težko, pa če ne vem. Povedi, da ni to to. Da ni to to, pa... Veš, zelo bilo pa z njene strani obratno. A veš, nočem se v takih situacij. Torej, bolj ne, tega ne bomo brali. Ja, rajš ne. Kaj pa tole? Miha Hercog prijel za mikrofon, Stožice so pokale po šivih. Tako je Mika. To pa že bolj mogoče. Ja, glede na to, da se nekaj pripravljam. Aha, ok. Ja, sem cajter, nimam dokončet. Ja, možno. Kaj pa tale? Pajki je nazaj, Miha in Saška zakopala bojno sekiro. Se zna zgoditi, da pozabi ta na vse razlike? A smo spet pri nikoli, ne reci nikoli? Je res, da nikoli, ne reci nikoli, ampak... Zarečenega kruha se največ. Tako, ja. Zarečenega kruha se največ. Ja, nič, Miha, najlepša hvala, da si si vzel čas, da si prihitel v naš studio. Z veseljem, hvala za povabilo. Dolžen si nam za kavo vsem. Dobite vsi dvojno ekspreso, kakršno povi. Ne ekspreso, dvojno, latte macchiato. Vse dobro ti želim na tvoji poti, pa upam se še kaj vidim. Ja, upam. Hvala za čakanje. Ja, ni za kaj. To je bil Šokest. Upam, da se vidimo prihodnje.